Vrniti se na Sveto goro med svoje prijatelje je vedno nekaj lepega in čudovitega. Zato sem seveda, ko so me predstojniki prosili, da bi šel nazaj na Sveto goro, seveda to tudi z veseljem sprejel in prevzemam isto vlogo, ki sem jo imel nekako pred 6 leti, da bi bil odgovoren za našo skupnost, bratov frančiškanov in pa predvsem odgovoren tudi za romarje in vse, kar se v zvezi s tem dogaja. Koliko vas je zdaj tu na Sveti gori in seveda kakšne so zadolžitve? Ja, na Sveti gori nas je 6 bratov frančiškanov, 3 smo sedaj na novo, 3 so odšli, bi se jim rad ob tej priložnosti tudi lepo zahvalil sedaj mojemu neposrednemu predhodniku, patru Simonu Petru Berlevcu, ki bo odšel med delo med izseljenci v Avstralijo, potem soimenjaku patru Bogdanu Rusu, ki bo odslej na Kostanjevici in bratu Miranu Vidicu kot zakristanov. Torej, kot sem rekel, tukaj nas je 6 bratov in si seveda to, kar je v naši skupnosti frančiškanski zelo pomembno, delo med seboj vedno razdelimo. Pri nas je pomembna skupnost, se pravi skupaj molimo, skupaj obedujemo in ob vseh teh dogodkih se tudi veliko skupaj pogovarjamo, načrtujemo in si delimo delo. Kaj se je v tem času, odkar ste odšli s Svete gore, tu spremenilo? Kaj boste na novo zastavili oziroma tisto, kar ste opravili že takrat, ko ste tukaj bili, ko ste bili gvardijan? Kaj vas čaka? Ja, gotovo se v 6 letih tudi marsikaj spremeni, tudi leta tečejo, morda ni več tiste mladostne zagnanosti. Se bom potrudil, da jo bo gotovo nekaj bilo. Kaj bi rekel, jaz mislim, da je prva nekako dolžnost, da se bomo trudili za lepe medčloveške odnose, da ne bomo gledali, kdo je veren, kdo je neveren, kdo je drugače veren, ampak predvsem, da se zavedali, da smo vsi ljudje na svetu tukaj zato, da delamo svet lepši in da si medsebojno pomagamo. Se je v tem času na Sveti gori kaj spremenilo oziroma kaj ste počeli v tem obdobju, v teh 6 letih, kot ste službovali? Ja, leta 2013 so predstojniki rekli, da bi šel nazaj v Šiško, tam sem že bil, tam sem pustil, bi rekel, tudi najlepša leta svojega življenja, veliko let, že preden sem prišel na Sveto goro, praktično 12 let, potem sem bil zdaj zopet 5 let. Šiška je nekako, bi lahko rekel, sedaj tudi moj drugi dom, tudi tam imam veliko prijateljev in tako naprej. Lansko leto smo pa predstojniki prosili, da bi šel v Kamnik in moram tudi reči, zelo, zelo lepa izkušnja. Rekel, ustvarjali smo zelo lepe odnose tako s svojimi nekoliko starejšimi sobrati v samostanu, kot tudi z vsemi ljudmi naokoli, z družinami, z mladino, z duhovniki, z vsemi ljudmi. Že ko ste bili prej tu na Sveti gori, ste nekako poskrbeli, začeli z deli na romarskem domu. Kako se bo to nadaljevalo, kaj je potrebno tu še postoriti in seveda tudi z bližnjo gostilno oziroma restauracijo? Ja, bi rekel, ljudje in tudi pati smo zelo različni, ne? Vsak nekako vidi morda eno stvar tako, drugi drugače. Moj predhodnik, pater Simon Peter, je zelo veliko delal, si prizadeval in vidim tudi upravil zelo lepo delo v gostišču pri Svetogorski kraljici in se mu zato še enkrat lepo zahvaljujem. Gotovo je pa pomembna stvar tudi, ki jo je potrebno narediti, romarski dom oziroma takrat v mojem času smo se malo trudili, nekatere stvari premaknili, vendar to gre za zelo, zelo velik projekt. Tako da tu bomo naši bratje frančiškani potrebovali širšo pomoč in že tukaj prosim in vabim vse ljudi dobre volje. Pri tem projektu romarskega doma obnove, kot tudi pri vseh drugih stvarih, vabim in prosim za sodelovanje. Vedno ste bili znani po jasni, tudi kritični besedi o pojavih tistih, ki nekako niso ravno zgled cerkvi, pa tudi širše v družbi. Ste znali povedati marsikatero kritično. Kaj je tisto sedaj, kar bi veljalo še posebej izpostaviti oziroma kar vzbuja pri vas pomisleke in bi želeli, da se popravi, izboljša? Ja, pred nekaj tedni sem tudi prebral novico in sem bil vesel, da je nabirka za zavod svetega Antona Martina Slomška v Mariboru uspela. To je šola, zavod, ne gre samo za to, da je to ena izmed privatnih katoliških šol, ampak gre za to, da je ta zavod sprejemal tudi socialno ogrožene in otroke s posebnimi potrebami in zato sem zelo vesel, da je ta zavod rešen. Vendar pa je seveda potrebno s pobudami za socialno ogrožene ljudi nadaljevati. In sedaj, ko je ta zavod Antona Martina Slomška rešen, verjamem, da je nastopil čas, da se ozremo na druge, uboge in socialno ogrožene ljudi, ki so svoje certifikate zaupali v upravljanje mariborski škofiji in so bili ob tem opeharjeni.
in verjamem, da je zato potrebno ustanoviti sklad za te ljudi in prositi vse tiste, ki imajo nizke dohodke, socialne podpore in pokojnine, da se priglasijo in upajmo, da bodo tako pri tem reševanju, tako kot so reševali zavod, tudi v ta solidarnostni sklad vlagali tudi druge slovenske škofije in cerkvene ustanove. Opažate, da se je na Goriškem, odkar ste od tu odšli, kaj spremenilo? Je tisto, kar vam je mogoče najbolj padlo v oči ob prihodu? Padlo mi je v oči predvsem to, da ste tukaj ljudje ohranili dobro voljo, pozitivno in to, kar sem vedno spoštoval in občudoval, da ne ločite ljudi na takšne in drugačne, ampak predvsem, da vsakem človeku vidite predvsem človeka. No in ker smo v Marijinem svetišču tu na Sveti Gori in ob prazniku Marijinem nebovzetju v Velikem Šmarnu, kaj ste na Sveti Gori pripravili ob tem praznovanju? Je letošnje sporočilo Marijinega praznika kaj posebno oziroma kakšno, kako bi izgledalo? Marijino nebovzetje nam govori, da je tudi naše telo nekako zapisano v večnosti in da se bomo tudi mi enkrat z dušo in prenovljenim telesom srečali z njo, z našo nebeško materjo in našimi dragimi, ki so že odšli od nas. Zato nam Marija iz večnosti govori, naj skrbimo za bolne, brate in sestre, ki trpijo na duši in telesu, kajti vsi smo ustvarjeni ne samo za ta svet, ampak tudi z dušo in telesom za večnost. In zato Marija, ki odhaja v nebo, novemu življenju naproti nas spominja, da je tudi naše poslanstvo spreminjati se, bomo rekli, k novemu življenju, s tem pa tudi, bomo rekli, vedno znova k novi mladosti, da smo vedno znova odprti za življenje in izzive, ki nas čaka. Pater Bogdan Knavs, nekako v uvodu ste že omenili nekatere izzive, ki vas tukaj čakajo, pa vendar, kakšna so vaša nadaljnja pričakovanja? Pričakovanja. Jaz mislim, da bo že to veliko, če bomo zaenkrat vse te stvari, ki so jih moji sobrati do sedaj peljali, imeli so veliko dela, zelo so se posvečali romarjem in vsem dejavnostim, ki so tukaj gori, tudi dom duhovnih vaj, tav. Zato bom najprej vesel, če bomo to nadaljevali, potem pa s časoma, ko se bomo pogovarjali, ko bomo videli, kateri izzivi nas še čakajo. Verjamem, da je danes tudi tako imenovani romarski turizem zelo pomemben, da ljudje seveda poleg tega, da gredo lahko tisti, ki želijo v cerkev, molijo se, okrepijo pri Svetogorski kraljici z milostjo, da se bo menilo tudi druge stvari, ki človeka sproščajo, pomirjajo in v tem nekako verjamem, da je še veliko izzivov pred nami vsemi. Poleg tega, da ste v preteklosti imeli zelo dobre odnose z ljudmi, prijatelji, tukajšnjimi okoliškimi ljudmi, ste imeli dobre odnose tudi z občinskim vodstvom, s tedanjim občinskim vodstvom. Sedaj je Nova Gorica dobila novega župana. Ste že kaj razmišljali, da bi se oglasili pri njem oziroma kaj bi mu predstavili tisto kot najbolj nujno potrebno za Sveto Goro? Ja, hvala lepa, da ste me spomnili na to. Seveda sem že razmišljal, kdaj bi bil najbolj primeren trenutek, da bi prosil gospoda župana, kdaj se lahko pri njem oglasim in mu seveda želim predstaviti naše trenutno delo, ki je, in da bi skupaj nekako razmišljala o viziji Svete Gore, kajti Sveta Gora je gotovo zelo pomembna za občino Nova Gorica. V kakšnem smislu in kakšen bi bil poudarek iz te vizije? Ja, seveda v tem smislu, da je vendar, kot sem rekel, Sveta Gora res nek sveti kraj, romarsko središče, kamor mnogi ljudje radi zahajajo, ne samo verni, ampak kot sem že večkrat poudaril, tudi neverni in drugače verni, da je dobro, da nekatere stvari, kot sem rekel, od romarskega doma, ki ga bo potrebno urediti, tudi morda do drugih stvari, ki jih je treba še tukaj razširiti. Hočem reči, da je veliko izzivov in vesel bom, če bomo skupaj te iskali rešitve, da ne bi že vnaprej nekaj prejudiciral. Pater Bogdan Knavs, veliko sreče pri tem vašem delu, ki ste si ga zastavili ob vnovičnem prihodu na Sveto Goro in seveda hvala za pogovor. Lepa hvala tudi za povabilo in vsem želim lep in blagoslovljen praznični dan.